Literarno delo romskega pisatelja gospoda Jožeka Horvata Muca govori o vasi Pušča, ki velja za največje romsko naselje v naši Sloveniji. Njegovih več kot 30 del iz preteklih let strokovno priča o romskem jeziku, njihovi zgodovini in kulturi, ter obsega dramska, pesniška ter kronološka dela. Naj njegovo čast povemo še dejstvo, da je eden izmed redkih ustvarjalcev, ki se v svojih delih izraža v materinščini. Rdeča nit našega tokratnega prispevka pa je njegova najnovejša knjiga, ki nam pomaga najti manjkajoče kamenčke v mozaiku poznavanja in razumevanja nastanka romskega naselja Pušča. Kako pa je gospod Jožek Horvat Muc popisal prazne liste papirja, da je nastala ta knjiga in kaj knjiga bralcem pripoveduje, nam je povedal on sam. Kot direktor Inštituta za romološke študije, izobraževanje in kulturo raziskujem tudi na drugih področjih, na področju jezika, zgodovine, kulture. Kar se tiče same knjige o Pušči, mi je nekako prisililo, če temu lahko tako rečem, dejstvo, da imam ogromno arhivskega gradiva, ki sem si ga pridobil na različnih mestih, recimo v pokrajinskem arhivu Mariboru, potem tudi v NUK-u Ljubljana, potem neka gradiva, ki so bila recimo za strani gospe Vere Flisar, ki je bila prva vzgojiteljica na vrtcu, oziroma vrtcu na Pušči, in pa naša lastna, torej lasten arhiv, ki smo ga imeli v naši organizaciji. In seveda, ko je toliko arhiva in tako naprej, tudi določene stvari sem velikokrat zapisoval v zvezek, na papirju, karkoli že, tudi ko sem imel neke razgovore z različnimi ljudmi, ki so se ukvarjali z Romi, je bilo tega gradiva zelo veliko. In potem sem si mislil, glejte, če to ostane oziroma se izgubi vsa ta literatura, pardon, ves ta arhiv, vse to, kar sem zapisal, je škoda tega. In seveda potem sem se odločil, da pravzaprav izdam neko knjigo z naslovom Pušča, največje romsko naselje v Sloveniji, kjer sem opisal torej vse, kako so Romi prihajali v Slovenijo, kako so nastala romska naselja v Prekmurju, kako je nastalo romsko naselje Pušča, potem tudi kronološki dogodki, razvoj, kakšne investicije so bile narejene, potem malo sem predstavil nekatere organizacije in pa seveda preko teh arhivov sem potem zapisal tudi različna srečanja, razprave o Romih, iz teh zapisnikov. Ves trud, požrtvovalnost in ustvarjalnost za pisanje knjige pa je nadgradila njena predstavitev v sodelovanju z ustanovo Šiftarjevo fundacijo, romskim društvom Romani Union Murska Sobota ter seveda pokrajinsko in študijsko knjižnico Murska Sobota. Na knjižnih policah te knjižnice bo poleg njegovih drugih dosedanjih del tudi ta knjiga imela svoje mesto. Več o tem nam je dejala dr. Klaudija Sedar, moderatorka dogodka. Od magistra Jožeka Horvata Muca hranimo že številna dela in sicer na romskem oddelku. Romski oddelek je tudi naša posebnost knjižnice, je pravzaprav naša knjižnica edina knjižnica med slovenskimi splošnimi knjižnicami, ki ima to vrsten oddelek. Tako da to knjigo bomo našli prav tako na tem oddelku in tudi na oddelku za odrasle. Slednja nam je izrazila tudi svoje mnenje o vsebini te pričujoče monografije, prepletene z zgodovinskimi dejstvi o Pušči. Vsebina ni le zanimiva, ampak je povedna, sporočilna, prinaša precej podatkov in je pomembna za razumevanje lokalne skupnosti, kot tudi v širšem prostoru. Na vse zadnje je prav to, ta upoznavanje naše lokalne skupnosti, tisti dejavnik, ki torej bogati nas kot celoto. Jožekovo staritev so prišli počastiti njegovi znanci, župan mestne občine Murska Sobota in prvi predsednik Republike Slovenije gospod Milan Kučan. Svoje misli v napisani knjigi pa je z nami delila tudi Damjana Pesner, ki ima funkcijo predsednice društva Romani Union. Moram priznati, da knjige še natančno prebirana nisem. Ampak glede na to, da ima knjiga kar nekaj listov, da je nekako od samega začetka
Moram povedati, da je tu bilo veliko dela, veliko se je moralo iskati gradiva. Vemo, da prej Romi niso imeli nič pisanega, v bistvu vse je šlo iz ust do ust. In mislim, da je tudi Jožek Horvat Muc imel veliko dela s to knjigo. Vendar je to neka dediščina za romsko skupnost, predvsem v Prekmurju, saj vemo, da je v Prekmurju romsko naselje Pušče največje naselje in mislim, da je prav, da se nekako to kronološko pregleda od samega začetka, kako je nastajala sama Pušča in do zdaj, ko je v bistvu skoraj se ne loči od kakšnega drugega neromskega naselja. Knjiga Jožeta Horvata Muca je obogatila knjižne police na romskem oddelku v pokrajinski in študijski knjižnici in je tako na voljo vsem bralcem. Največje bogatstvo knjige pa so pristni podatki o Pušči, največjem romskem naselju v Sloveniji, ki jo ohranjajo v obliki cenjene kulturne dediščine.